Ja malo smo razočarani, glede na začetku tekme, kjer smo pokazali, smo pač ko igrali, kjer bi se bal, pa smo pa v bistvu še v 34. pokazali, kjer mi znamo igrati, ampak na koncu je malo zmakal moči. V drugi četrtini ste ostali brez trenere, kako je pivalo to na vašo ekipo? Ja, mislim, da smo se bolj pač skupaj igralke izbrale, da smo pač poskušali nadomestiti trenerjevo delo in da bi pač probali zmagati. V tretji četrtini ste pokazali dobro igro, tako v napadu kot v obrambi. Kakšne so lepa navodila pred začetkom drugega polčasa? Ja, trener mi je rekel, da pač se ne smemo igri več tako bat, kot smo trenerni na igrišču, ampak moramo pokazati to, kar mi znamo igrati in se pač metati po igrišču in dati vse od sebe. Sedaj nastopate tudi v mednarodni ženski košarkarski ligi. Kako usklajujete ta ritem? Igrate dve tekme na teden, verjetno naporno? Ja, kar naporno, ampak se vse da, pač se hoče.